Znamka Scania ima številne privržence, še posebej, kadar gre za 8-valjne motorje. Če je 8-valjnik zapakiran v kabino z nosom, pa sploh. Eden teh navdušencev je Vinko Koželj-Vine, ki ni le ljubitelj Scani, ampak jih tudi obnavlja. Zadnja, ki jo je vrnil v življenje, je Scania 143M z motorjem pred kabino oziroma s kabino T in z 8 valji pod pokrovom. Model 113 poganja 6-valjni motor. 8-valjniki se začnejo pri 400 konjskih močeh, najmočnejši motor v tako imenovani tretji seriji pa je dosegel 500 konjskih moči. S takšnimi so vozili posebne tovore, v Avstraliji pa cestne vlake. Takole so se z njimi igrali na tovornjaškem srečanju Truckstar na Nizozemskem. Tudi danes je vsaka 8-valjna Scania legendarno vozilo, takoj ko jo sestavijo. Tale je znova videti kot iz tovarne in tudi njo je restavriral Vinko. Pri nas so Scanie z motorjem pred kabino redke, ker smejo vleči le krajše polpriklopnike. Vinko je zato moral po to lepotico v Nemčijo. In takrat je bila videti takole. Imaš pa tle, imaš dvojne, imaš prvih 3, pa tle imaš polovice, imaš pa druge 3, to se pravi ima 3, 3, 6, pa polovice jih je 12, pa tle imaš še počasno C brzino. To je ta z GRS 900. Je mu lahko kar streto, moški prazen z mesta. Vine je rutinirano peljal, sam pa sem pozorno spremljal vsak njegov gib. Vlačilec brez polpriklopnika je pospeševal kot osebni avto. Pa se vrnimo v delavnico in za 2 leti nazaj. Tukaj se zdaj pripravlja, da se že dela en projekt Scania 143, T model, to se pravi, da je z sprednjo havbo, podaljšani model, prepran z Nemčije. Zdaj se je začel počasno montirati, pač hitro to ne gre. Težav zaenkrat ni, je pa bil podrt kar uprav faktorje, šasija sama je bila, brez kakšnega vijaka gor, speskano, poštrihano, pogrundirano, mislim, osnovna barva, potem pa še ena barva, taka namesto osnovne, pa ta končna barva, šasija rdeča, kot je bila tudi v originalu. Vse ostalo bo pa taka siva barva, je pa bolj malo tako da ni enovično, recimo zavore, vse nove zavore, obloge, vzmeti, gumice, končniki preme, novi. Po obnovi je slika čisto drugačna. Motor od tega kamiona smo vzeli ven, smo ga dali na Scania Slovenija in je bil podrt kompletno, razstavljen. Ker je bilo treba, smo dali novo, vsa tesnila, pregledati glave, ventile, črpalko goriva, dize,
mislim šobe, tako da je motor praktično nov. Vse ostalo, razen pač tapetnika, ličarja in klaparja, sem naredil sam. Sestavil sem jo sam in to je kar zalogaj, čeprav zdaj to ni bil ta prvi in je to pač veliko lažje. Ta je kao original, ampak ni, tega smo naredili, pa tega smo tudi naredili. Mi porabimo ta stari del od starega blatika, ker je to ponavadi, je to prerjaveto ali pa pregnilo. To uporabimo, to so malo smanjeve cevi in to se zavari v ta vijak, pa ta nosilc in je ko original, ali pa mogoče še boljši. Potem je prišla vrsta name. Prvič peljem Scanijo z nosom in moram reči, da uživam. Sicer smo prazni, malo poskakuje, ampak nič hudega. Pač pa pogled čez tole, čez priden pogrov je pa vrhunski. Zdaj bo pa bolj tako mirno. Ko sem pripeljal do gladke glavne ceste, je postala vožnja prijetna in Scania je popolnoma mirno peljala. Ja se malo igram. Potem sva zavila na bencinsko črpalko, kjer sva spila kavo in se odpeljala do Vinkovega dvorišča. Škoda, da nisva prevozila še kakšnega kilometra. Prišla sta kupca iz Nemčije, tovornjaka pregledala in plačala, nato so Scanijo prepisali na novega lastnika. In je šla. Toda Vine ne more gledati v zrak. Na dvorišču je že druga Scania V8, ki jo je našel v Grčiji. No, to je pa zdaj moj naslednji projekt za letos, da imamo brez dela.